Gremo plesat. Vabi Smilja Baranja. Torej, dober večer, dragi poslušalke in poslušalci, dober večer, dragi obiskovalke in obiskovalci, člani radijskega kluba Gremo plesat, ki ste prišli v studio Hendrix nocoj znova poslušati naše goste. O njih, gostih iz zamejstva, spregovorim kmalu. Za uvod pa povem, da je prvi slovenski narodno-zabavni ansambel na italijanski strani meje, tak zares reprezentativen, nastal leta 1966. Bil je to tržaški narodni ansambel, ki ga je ustanovil veliki tržaški glasbenik Tulio Mužina, ki bo maja praznoval 84. rojstni dan. Če povem za začetek samo to, da je Tulio Mužina napisal tudi himno Kraškemu pustu. Informacija seveda zelo sodi v današnji dan, v tale pustni čas, kaj ne? No, z veseljem povem tudi, da sta veliko uspeha dosegla tudi ansambla Times, ki letos slavi 50-letnico delovanja, ter An Urco Alpejdvej 20-letnico. Do nedavnega je bil Tulio Mužina še kitarist pri ansamblu An Urco Alpejdvej, z obema omenjenima ansambloma pa je sodelovala tudi Nadja Fabris. Prisluhnite, kaj je povedala za naš radio. Radio Koper 70 let. Ansambel Times 50 let in ansambel An Urco Alpejdvej 20 let. Čestitamo skladbo ansambla An Urco Alpejdvej. Sem Nadja Fabris in tu sem na Radio Koper. Veseli me, da sem tukaj letos, ki je posebno leto, 50-letnica za ansambl Times, 20-letnica za eno urco ali pa dve, to so dve skupini, v kateri sem tudi sodelovala, in čestitam Radio Koper za 70-letnico. Živijo! No, v nadaljevanju pa vam predstavljam naše današnje goste. Prišli so z Tržaškega in Goriškega. Z nami so Aleksij Ercok na harmoniki. Aleksij je tudi radijski kolega na Writers A. Jani Rednak na kitari, ki ima tudi svoj studio v Sežani. Robert Briščak na bas kitari in baritonu. Pevke pa so, jaz sem jih kar po abecedi naštela, Matejka Bucik, Boža Hvala in Mojca Milone. V različnih zasedbah se bodo nocoj predstavili, poslušali pa bomo samo Avsenikovo glasbo. Več razlogov imamo za to, o teh razlogih pozneje. Zdaj pa začnimo uživati o pesmi Tam, kjer murke cveto. Gradkana na bojo spomine,
Spomnim tega, mal se se smelja in si mislim za nime. Ti dolina zelena, skrbjo prebojena, oj draga. Te vedno bom ljubil, nikoli pozabil ne to tam, kjer ptički bojo lepi, dragi. Tam, kjer encija plave sprešerno bahal nežno vabi. To dolina zelena me vleče tako kot nobena. Njej avrike prijazno pozdravlja me srečko rumeno. Z visoke pečine grad kamero boja spomine. Spomnim pega, mal se se smekla in si misli vse mine. Ti dolina zelena, skrbjo prebojena, oj draga. Te vedno bom ljubil, nikoli pozabil ne bom. Zanosno, ponosno, kot se za to skladbo spodobi, bila je napisana leta 1957. Za dragoceno pa štejem današnje povabilo na Radio Koper iz več razlogov. Ker imamo na tem koncu Slovenije zapisovalca Avsenikove zgodovine, Aleksija Jercoga. Ker je ansambel Avsenik zelo rad obiskoval zamejstvo, to sem slišala iz njegovih ust. Ker je letos tudi 90-letnica Avsenikov in Avsenikovo leto v imenu pihalnih orkestrov Slovenije. Ker je zasedba Aleksi Jercog Trio in Kresnice še dovolj nova in jo predstavljamo z veseljem. In vesela sem, da če Tržaškega narodnega ansambla ni več, pa tudi Timesa ne moremo več gostiti, Ano Urco Alpejdvej ter Kraški kvintet sta že bila v studiu Hendrix, da so z nami spet slovenski glasbeniki, ki na italijanski strani meje gojijo slovensko glasbo. In to je bilo v prvi še kako dobro slišati, kaj ne? Jaz prostora zdajle, Aleksi, kot kaže, nimam, da bi do tebe prišla čist enostavno, ampak si bom izborila. Torej, prvi razlog je bil, Aleksi, zakaj je to nocoj tako dragocen nastop tukaj? Ker si ti zapisovalec Avsenikove zgodovine in bova kar s tem začela. V redu. Še prej pa bi rad pozdravil vse naše poslušalce in obiskovalce studija Hendrix in seveda tebe, Smilja, najlepša hvala za povabilo. Smo res počaščeni, da lahko prvič zaigramo v tej zasedbi prav na Radio Koper. Jaz sem pa prav res srečna, da je zapisovalec z tega konca, kajti govorilo se je nekoč, da v teh koncih Slovenije nimajo radi narodno zabavne glasbe. No, to je še kako zmotno mišljenje, kaj ne? Po mojem, da ja, ker vseeno smo imeli, kot si sama že prej uvedla v oddaji, kar precej narodno zabavnih ansamblov, ki je delovalo na našem zamejskem koncu, še zlasti v 70. in 80. letih prejšnjega stoletja, ko je bilo nič koliko teh ansamblov, lahko bi še dodal, katere tvojemu seznamu, seveda tiste, ki so igrali na takozvanih šagrah ali veselicah, to je bilo pri nas res eno tako zlato obdobje za to glasbo, in lahko res rečemo, da je to bilo nekako v tistih 70. in 80. letih. Ta glasba je še priljubljena. Sicer je mogoče v tem trenutku nekaj manj ansamblo, ki jo preigrava in jo goji, ampak sem prepričan, da če bomo imeli take oddaje, kot je tvoja, in še naprej mi kot radici gojili in predstavljali to glasbo publiki, da
verjetno bo še niknil kakšen ansambel. No, to pa je naša odgovornost. Ja, potrdim, zagotovo. No in če nadaljujem s tem, da si ti pravzaprav dobil to dragocenost, da si ti pravzaprav prevzel zapisovanje njihove zgodovine, njihove produkcije tudi. Na našem radiju si že o tem spregovoril sproti, tudi dokumentarni film je nastal o Avsenikih izpod tvojih rok, tako se temu po domače reče. Aleksi, na kratko pa vseeno povzami, kdaj si začel, kaj vse si naredil? Ja, vse skupaj si začelo nekako leta 2005, ko je bila 50-letnica prvega Avsenikovega nastopa v zamejstvu in v Italiji. Namreč Avseniki so še kot gorenski kvartet leta 55 igrali v Trstu v nekdanjem auditoriju, to je bilo 8. januarja tistega leta. In 50 let kasneje, ko sem jaz imel en drug ansambel, Kvintet Veseljaki, smo nekako računali za to, da bi nekako obeležili tole 50-letnico prvega Avsenikovega nastopa pri nas. In takrat sem jaz pač zbiral ene podatke, ker mi je zanimalo vedeti, kako je bilo s temi Avsenikovimi nastopi v zamejstvu. In nabral sem veliko fotografskega materijala in tudi članke in tako naprej in sestavil to kronologijo recimo Avsenikovih nastopov pri nas. In izdali smo eno tako manjšo knjigo z naslovom S pesmijo našo, ker tista pesem naša, to je naslov Avsenikove polke namreč, želel sem povedati pač, da tista Avsenikova pesem je postala naša, ne, nekako. Smo si jo prisvojili kot zamejci. In to je bila ena taka prva publikacija in to sem takrat potem poslal v Begunje in nekaj dni kasneje mi je gospod Stavko Avsenik napisal eno zelo prijazno pismo, na katerem je, izrazil svoje navdušenje na to raziskavo in napisal je celo, da se nekaterih dogodkov pri Petljaju se še spominja, drugih pa ne in da jih rad obudil z branjem te knjige. 3 leta kasneje pa sem dobil povabilo prav strani Slavkove soproge gospe Brigitte Avsenik, da bi o 55-letnici Avsenikove glasbe sestavil eno tako novejšo biografijo bratih Avsenik. In tako je nastala ta druga publikacija, ki je objavila založba Avsenik. In smo jo predstavili ob priliki prvega festivala Avsenik v Begunjah, to je bilo avgusta leta 2008. Seveda to zame je bilo na velikansko presenečenje, ker sploh ne bi pričakoval, da bi prav mene, gospa Brigita, prosila za eno tako delo. Ne? Ker vemo, da so pred mano bili drugi, ki so pisali v tej muziki in o Avsenikovi zgodbi, predvsem profesor Ivan Sivec. Potem pa je se zgodilo to, da je gospa Avsenik imela to željo, da bi sestavili eno knjigo, v katerem je bil zbran ves diskografski material, ki so ga objavili bodi si ansambel bratov Avsenik, kot vsi potomci. In tako so me prosili prav v času, ko sem sestavljal dokumentarni film za slovenski program Raj o Avsenikih, če bi še to sprejel. Meni se je zdelo to nekaj grozljivega, da bi delal dve taki deli hkrati. Ampak no, vseeno sem sprejel in 3 leta kasneje, se pravi leta 2016, je išla vedno za založbo Avsenik knjiga z naslovom Zlati zvoki, katalog Avsenikove glasbe na 450 straneh, v katerem je zbrano praktično vse tisto, kar so objavili Avseniki, bodi si v diskografiji kot na notnem področju, bibliografija in tako naprej. Zdaj vemo, koga imamo danes v gosteh, Aleksija Jercoga, torej avtorja vseh teh del. Zdaj pa prihaja znova ena izjemna skladba Valček, Čakala bom iz leta 1968. Naj bo jesen, naj bo jesen.
To je bila tudi skladba, naslovna skladba zadnjega CD-ja terceta Kresnice, Čakala bom. Naslednja skladba pa je polka z naslovom Na Šmarno goro. Spada v isto ustvarjalno obdobje bratov Avsenik v leto 68. Name pa je pri srcu zaradi tega, ker smo jo zaigrali v Gradcu pred 3 leti, ko sta Avsenikovi pevki Jožica Svete in Joži Kališnik prijeli častno nagrado Oberkrajner Award, se pravi eno največjih nagrad na narodno-zabavnem področju. Nam je bilo čas, da Božane smo jo pač spremljali gospo Jožico Svete. To je torej Na Šmarno goro. Boža je bila izvana, pa se bom kar k Boži zdaj le preselila. Boža Kresnice, delujete več časa, kot z Aleksijem nastopate, kaj ne? Ja, mi delujemo že od 96. leta. Smo v 3 učiteljice na isti šoli in tako smo se dobile pač. Zdaj je pa to že, ne znam izračunati. Že? Ja, Mojca, še vi, kaj povejte o svoji zasedbi? Ja, Fiziko poučujete, nekaj groznega. Ja, danes pa pojem. Mi je všeč tudi ta vloga. Ne vem, poleg tega pač, da uživamo v glasbi, smo tudi se začutile v prijateljstvu. Stvarjamo sicer različne glasbene sloge, ampak nam je zelo ljuba tudi narodno-zabavna glasba. Pa še Matejki, dajmo besedo. Ja, dobro večer vsem skupaj. Kaj naj rečem?
Težko bi bilo, da ne bi več skupaj pele. Sploh si ne predstavljam kaj takega. Tako da veliko krat pride kaj, kak težk trenutek, ampak vedno zmoremo in bomo zmogli še veliko časa, po mojem. Kaj pa Avsenikova glasba? Vam je že od nekdaj blizu? Ko smo bile majhne punčke, gotovo smo plesali vsako nedeljo. Glasbo po željah, ne? Takrat to povdan, ali kdaj se je vrtela. Tako da jaz mislim, da je to že vse eno v nas. In zdaj samo takrat, kater je imelo zaprit, ven je prišlo. Tako. In bo tudi zdaj le. Izvolite. Teraz vetri
težave. La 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 la. Se pameti si zdrave. La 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 la. Razni si žalost glave. La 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 la. Toj z nami piže prave. La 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 la. Saženjenje je nori vrtilja, ki se noć i dan vrti. Sreće mi za vse, a jo najde vsak, ki me vila si skrbi. Čas je u dom, drugič bolje bo, zareživ je solce bo. Mi za to, če kisto se držiš, z nami spit se razvetriš. Ne maraj za težave je pesem iz leta 1975. Ustrajno je Jani pripovedoval Ne maraj za težave. Hvala lepa, ker si jim tako dobro pomagal, Jani. Midva pa le morava povedati, a tebi še zdaj le to gre. Namreč jaz sem Aleksija poklicala pred nekaj meseci in takrat se je začudil, ker sem izbrala 4. marec z velikim razlogom in danes prav težko igra, verjamem. Ja, malo poseben termin in prav zaradi tega, veš, sem privolil, da pridemo igrati in je bilo tudi ena spodbuda zame, da sem spet zel harmoniko v roke. Namreč, moramo povedati, ja, praktično 4. marca lani sem imel zadnji nastop, potem pa so nastopile neke težave z desno roko in danes res z velikim veseljem lahko spet igram pred publiko in to mi je res veliko veselje in čast. Tudi nam, da se je to zgodilo prav na Radio Koper. Hvala lepa, še veliko spodbude ti bomo dajali, le drži se nas. Zagotovo. Jani, ti pa svojih ansamblov, vem, da zelo veliko snemaš. Kako so ansambli danes pripravljeni? Pa tudi o zamejstvu, iz zamejstva nam kaj povej. Ja, ansambli pripravljeni so zelo različno. Ne? Zdaj je tako kot včasih, sigurno ne. Zato, ker zdaj tehnologija omogoča, da se lahko dosti pripravi oziroma popravlja na lažji način, se pravi, se tudi avtomatsko manj potrudijo. Ne? Včasih je bilo pa treba pač posneti od začetka do konca v celoti in pač recimo, da se je nadil kakšen napako, so morali vsi še enkrat odigrati vse skupaj. Ne? Danes pa to lahko, pač, ko sem že prej omenil, delamo z določenimi tehničnimi pripomočki, tako da je to lažje. Ne? Mi bomo spodbujali Aleksija in tudi tebe, da bodo čim lepši posnetki prihajali iz tvoje hiše. Pa predvsem tudi to, mi smo te že na Radiu Koper predstavili, mi dva sva se po moje spoznala pri Vagabundih, veliko, veliko, veliko si preigraval, kaj ne? Ja, seveda. Pri Vagabundih sem bil od samega začetka tudi med ustanovnimi člani, se pravi od leta 90, celi 17 let do leta 2007. Takrat sem pač zapustil ansambl zaradi tega, ker je bilo prenaporno, ker na zadnje smo igrali največ na Kitajskem. 14-krat smo bili dol. Ampak sem takrat rekel, da je bož, da gremo mi dol, pa da pride oni gor. Ne boste verjeli, tudi na zidu so igrali, tudi na Kitajskem zidu. Jani, hvala lepa. Robert Briščak, kako pa ste vi povezani z narodno zabavno glasbo? Igram jo, odkar sem živ. Wow! 6. leta starosti, to je to. Kje vse? Godbeno društvo, pa domači igralci oziroma muzikante iz vasi domače, praprot iz Tržaškega krasa. In pol pa se malo počel, malo z Denisom Novatom sem sodeloval, pol pa ustvaril in uničil nekaj ansamblu. In... No, to je bil štos, mimo grede. Robert, tudi vi boste uspodbujali našega Aleksija, da bo ta ansambl še dolgo živel z vami v red, prav? Zelo rada.
Ko boš tot mimo šel, se boš na okno oziral za manj, nagel bo živo vin. Rožmarin za te suši se podam, polkna zaprla bo. Nič veš ne bo moj prijazni dom, dolga ljubezen, grišna bolezen, rekli mi včasih so že. Thank you.
Aleksej, evo, po enem letu je šlo odlično. Od 4.3. do 4.3. je minil čas in zdaj le si zmogel, si videl. Ja, sem zelo vesel, ni 100%, ampak no, že gre. Ne? In še nekaj bi rad podaril, oziroma povedal, 4. marec je še en pomemben datum v zgodovini glasbe, sicer popularne glasbe, je rojstni dan enega največjih italijanskih kantautorjev, žal preminulega Lucia Dalle. Hvala lepa, da si nas na to spomnil. In če sva že pri Italiji, tudi harmonika je tam zelo, zelo doma in tudi ti si marsikaj raziskoval na tem področju. Ja, ja, to sega še bolj nazaj kot Avseniki, kot raziskave. Namreč v času univerzitetnega študija je bilo treba pač najti eno temo za diplomsko nalogo in takrat sem predlagal, da bi raziskal zgodovino harmonike kot inštrumenta in tudi literature za to glasbilo. In tako je takrat nastala ta diplomska naloga, iz katere potem še bila objavljena knjiga v italijanščini. Ne? Pa nadaljujmo z glasbo. Izvolite. Rada spomnim se dni, ko smo skupaj živeli. Rdiči nageljni so na balkonu cvetili. Soncu do se blesti, mama rože zaliva. Pa jo misli lepo, boža cvetje lahno. Kdor nadal narod ima, kdor pesmi prepeva, ljubezem sem dati zna, ki v srcu odmiva. V prsi zdaj stiska me, ker dom naš sam ima. Premalo krat vrnem se od našega. Thank you.
Kot vidite, naš basist Robi Briščak ima v rokah že bas in zdaj je vzel še v roke bariton. Zdaj, kako bo to izgledalo, ne vem. Ampak ne boste verjeli, igral bo oba inštrumenta hkrati. Za svoj dan ljuko, pelje na okljuko, da stežava cesto pelje, žena ga pogobe pelje. Luka pri Selniku, tam na Zatrniku, že jo hudo je začutil, pa priliv ga je eglaš. Sem lahko nadaljujeva, če od mene zahtevajo to dvoje hkrati igrati bas kitaro in bariton, jaz zapravim še več ansamblov kot vi. Tako da, nemogoče, nemogoče. No in zdaj čisto tista prava morska. Ej, mornar, ti moj. Aleksij Jercog trio in Kresnice. Zalivo čaka, sivo morje jo ziblje, in se črni bije, vjetar
Poslušalke in poslušalci Radia Koper, spet smo se imeli fajn v studiu Radia Koper, v studiu Hendrix. Hvala triju Aleksija, Jercoga in Kresnicam za glasbo v živo. Hvala našim gostom, članom radijskega kluba Gremo plesat, ki so nocoj tudi naši gostje. Prihodnji teden vam bomo predstavili novosti iz sveta narodno-zabavne glasbe, zatem pa glasbenike Robija Stoparja, Vita Muženiča, Marijana Legata,
Ob 20-letnici hišnega ansambla Avsenik, ki ga vodi Marjan Legat, pa se bomo s člani tega ansambla družili, kot smo se že tudi na Sladki Istri 2017, tokrat v studiu Hendrix. 8. aprila boste izvedeli, kako smo se imeli na Dolenjskem. S člani radijskega kluba Gremo plesat namreč odhajamo v petek 29. maja v Pavčkov in Slakov muzej. Tam nas bodo čakali številni gostje, povezani z družinama Pavček in Slak. Pripravljamo tudi skoraj 2-urni koncert v Slakovem muzeju in vse o tem vam bomo povedali, kot rečeno, 8. aprila. Odajo, katerih gostje pa vam igrajo in pojejo nocoj Avsenikovo glasbo, pa končujemo skladbama Slovenija, odkot lepote tvoje in Gulico, lahko noč želimo Ksenija Kos, Drago Hrvatin, Andrej Stupar, Elio Valentič, Jure Colja, Mitja Jazbec in Smilja Baranja. Lahko noč in srečno. Povsod, kjer mi si že pogled, lepota zasanjala. Še lepši je svet, je lepše je kot doma. Se skriva v daljave zazre, pregričo dolin gora. Daljavi še modro morje vzre, je lepše je kot doma. Slovenija, odkot lepota tvoje, pozdrav in srečni tu smo doma. Slovenija, naj tebi pesem poje, ne išči sreče drugod kot le doma. Dežela še kje, kot naša, ki je san doma, je vetrič veselo zapel, preletel je priv sveta in takih lepot ni našel nikjer, kot tule, ki je san doma. Srečni tu smo doma. Slovenija, naj tebi pesem poje, ne išči sreče drugod kot le doma.
Thank you.